Mark Tivadar z ekipo vabi na dvodnevno zabavo ob Aninem. V Tornado baru v Partizanski ulici 34 v Bakovci. V soboto, 27. julija ob 19. Anina noč ter zabava z Markom Tivadarjem in skupino Prestiž. V nedeljo, 28. julija ob 10. Anino proščenje. Zabavala vas bosta Mark Tivadar in Bojan Tivadar. Vabljeni na Anino noč in Anino proščenje 27. in 28. julija v Tornado baru v Bakovci. Vstopnine ni.